sprašujete, kam na počitnice ali kratek oddih ter kam po izvrstna kulinarična doživetja, odgovore na vsa ta vprašanja ponuja Most Turizem. Na letošnjem 52. Mostu smo v ospredje postavili tudi Most Turizem in v sklopu tega segmenta predvsem kamping in karavaning, saj Slovenija beleži eno največjih, če ne največjo rast prodaje počitniških vozil v Evropi. Ta je v primerjavi z lanskim letom kar 30%, predvsem na račun prodaje avtodomov, mogoče malo manj prikolic. Most Turizem je edini in največji tovrstni sejem v Sloveniji, kjer lahko vidite vse od čotorov, kamping opreme, snemljive bivalnike in nadgradnje ter seveda največje ponudnike avtodomov in počitniških prikolic. Mislim, da gre zagotovo za enega najpomembnejših sejmov, kar se tiče slovenskega domačega trga, in smo z obiskom, tako tudi kot s prodajo in promocijo, nasploh izredno zadovoljni. Da bo odločitev lažja, se lahko podate na testno vožnjo z avtodomom po ulicah Celja ali pa preizkusite v manevriranju s prikolico. Na Most Turizmu se predstavljajo tudi destinacije. Za tiste, ki si želijo odkriti še kakšen skriti kotiček Slovenije in okoliških držav. Veliko potovanj imamo po Evropi, po svetu, individualna potovanja in pa tudi v porastu so teambuildingi. In ravno zaradi tega, ker je to sejem obrtnikov, obrtniki pa radi skrbijo za svoje delavce, se zadnje čase, mogoče zadnje tri dni, ko sem tukaj tudi jaz, zelo zanimajo za organizacijo nekih vikendov v naravi, v Sloveniji, v bližnjem zamejstvu. Da boste kraje lahko tudi okusili, pa ne bo manjkalo niti degustacij domačih proizvodov, italijanskih specialitet, mesnin, čokolade, pa vrhunskih mikropivovarn in drugih opojnih zvarkov. Mi predstavljamo gostinsko opremo, se pravi, kaj se vse lahko da narediti, in se zvabimo ostale kuharje, pa mlajšo populacijo, da se pridružijo nam, ker je super jed. Petek si zaželite oddiha na morju, v soboto že zajtrkujete nekje ob Jadranu. Naj Most Turizem obudi vašo spontanost.